Srečanje mladih kemikov, ki so ga Novomeščani pripravili že petič, je imelo torej tekmovalni in družabni značaj. Ta tekmovanja so izredno dobrodošla za kemike, saj na eni strani to pomeni druženje, spoznavanje vrstnikov iz celotne Slovenije, po drugi strani pa lahko mladi kemiki svoje znanje primerjajo, razvijajo znanje, ki so ga dobili tekom šolanja v programu Kemijski tehnik. Ta program poleg Novega mesta izvajajo v Ljubljani, Celju in Rušah, po novem tudi v Lendavi. Mladi kemiki, ki smo jih zmotili pred začetkom tekmovanja, so se preizkusili v eksperimentalnem laboratorijskem delu in teoretičnem znanju kemijske stroke. Točno, kar bom mogel delati, ne vem, ne, ker ni znano. Drugače pa z pomočjo različnih kemijskih metod določaš neko snov v drugih snoveh. Dokazuješ v bistvu, kaj je noter, tu predvidevam, da bo kaj tazga, ne. Kemija je za tekmovalce najprivlačnejša veda. Molekule, atomi, elektroni. Prečno sploh zanimiva je, posebna je, se loča od ostalih. Je pa tudi, se povezuje veliko z drugimi, predvsem z biologijo, biotehnologijo. Pija Kržan je bila tako kot Sandi prvič na tekmovanju. Tudi so tukaj izkušnje in pa zanima me predvsem laboratorijska tehnika, iz česa je to tekmovanje. Kemija pa me tudi že dolgo zanima. Najboljši kemiki so si prislužili tudi lepe nagrade, obisk Dunaja in vstopnice za terme.